Pozdravljeni, spretni prstki. Sreda je in ponovno bomo skupaj stvarjali. Kaj imaš danes v planu? Skoraj sem povedala, predno si me vprašala. Danes si bova izdelali čipkasto zapesnico oziroma zapesnico s čipko. Vedno, ženske se vedno rade uredimo, preden gremo kam na lepše in takšna zapesnica je res zapesnica, ki je hkrati elegantna in športna in paše pravzaprav k vsaki opravi. Če si zato, Maša, bi z izdelavo tele zapesnice kar pričeli. Se strinjam. Za izdelavo čipkaste zapesnice potrebujemo leseno osnovo za zapesnico, čipkast trak, šivanko, prejico in škarje. To se pravi, da bova danes spet malce šivali. Tokrat pa bova šivali čipko na les oziroma oblekli bova tale lesen obroček, ki je osnova za zapesnico v čipko. Tega pa se lotiva tako, da najprej čipka strak, ki mora biti malce širši od naše osnove, ker tele osnove obstajajo v različnih velikostih, je pa prav, da je dovolj širok, da se potem vzorec čipke na njej lepo vidi. In sedaj bova takole odmerili čipka strak, ker ga je malce preveč, bova malce več, kot je pa v resnici velika zapesnica, to se pravi, kot je pa v resnici obseg zapesnice, recimo rečiva en centimeter čez, lažje bova na koncu odrezali, kot pa da nama, ko bova šivali, zmanjka, da se zapesnica oziroma čipka ne bo prekrivala, to se pravi, da nekje tukajle, na tejle dolžini, Maša, te bom prosila, če vzameš škarje in odrežeš trak čipke. Pa kar poskuši biti dokaj natančna in ga odrezati naravnost. Takole. Tale delček nama bo ostal, mogoče ga bova vseeno potrebovali in če dovoliš, bi sama najprej začela, ti pa boš potem z delom nadaljevala. To se pravi, kot sva rekli, bova v tale čipka strak oblekli zapesnico. Začneva pa tako, da najprej z velikimi takimi šivilje rečejo s šivi, ti drž, jaz bom spustil, to pomeni, da so taki veliki šivi in da še vedno lahko sparava, če bova želeli, prišijeva tole čipko v notranjosti naše zapesnice. Vidiš, take velike šive šivam, to se pravi, pa držim zapesnico takole in šivam samo na notranji strani, ne prestavljam zapesnice z tele strani, ko sem doma delala vzorec, moram priznati, da sem se na začetku sama kar nekajkrat zmotila in sem šivanko takole potegnila, kar pa je pomenilo, da sem morala parati, zato ker prejca na zunani strani ne sme biti vidna. Naredile bova take skrite, ampak v prvi fazi široke šive. Najlažje je, da zapesnico obračaš ob tem šivanju, kar pomeni, da vedno z ene strani vlečeš. Si videla sedaj, kako sem to jaz sama počela. To se pravi, oba roba z velikimi šivi pritrdiva takole oblačiva zapesnico. Pa poskusi, Maša, sama, mislim, da ti bo zelo hitro tole delo steklo. Paziti morava samo, da so ti robovi v notranjosti naše zapesnice. In zdaj zapesnica, a boš ti, boš pa kar takole z te strani tudi lažje šla. Tako pa poskušaj vedno, ker ima čipka luknjice, vedno vleči sukanec v te dele, ki so kolikor tolikor zašiti kot ena malce večja celota, skratka, ne v same luknjice od čipke. Tako in spet pa kar v redu takole potegneva skupaj. In spet kar na široko, sedaj v bistvu z Mašo trak šele pritrjujeva, potem pa čisto na koncu, ko bo trak že pritrjen, ko bova tole čipko oziroma tole zapesnico že oblekli, bo šlo, Maša? Bo. Ne? Kaj so rekli? Da vedno pazi, da ostane tako sukanec v notranjosti zapesnice. Potem pa bova na koncu izdelali tiste fine šive, s katerimi bova skrili oziroma ta čipkasti rob lepo pošili. Tako. Delo v bistvu, ko steče, ko začnemo zapesnico oblačiti v čipko, zelo lepo teče,
je mogoče malce zamudno, ker moramo paziti, da nam čipka, da nam trak čipke lepo obleče za pesnico, vendar ker je za pesnico takšnih gladkih oblik, nam potem tudi to oblačenje ni ravno težko. In ko bo enkrat čipka pritrjena, ko rečemo, da bomo izdelovali bolj finese, v tem primeru pa bomo videli, da je tisto delo še najlažje. Takrat samo dokončujemo, končamo. Lahko bi tole čipko lotili se pritrjevati na zapestnico tudi tako, da bi jo prilepili z lepilom. Vendar v tem primeru naša zapestnica ne bi zdržala toliko časa, kot bo tale zapestnica, za katero se bomo potrudili, čipko pritrdili s šivanjem in jo bomo res lahko dolgo uporabljali, ker pa je čipka iz bombaža, zapestnica je lesena, tudi če bi se nam umazala, jo lahko mirne duše operemo s kako krtačko in jo damo sušiti, pa bo potem naša zapestnica spet lepo žarela. Ne moremo jo prati v pralnem stroju, lahko jo pa na roke malce operemo, ko bo oziroma če se bo umazala. Tako, Maši gre tole šivanje odlično od rok. Vidiš, da je prav, da sva tole najno zapestnico odrezali, čipko odrezali kar na široko, zato, ker drugače bi nama sedaj le naproti koncu začelo pri tem grobem merjenju čipke zmanjkovati. Tako. Je težko, Maša, tole, ko se navadiš, da šivaš samo v notranjosti? Ne, sploh ni. Ni tako težko, ne? Tako. Mogoče bi celo lahko še kakšnega pol centimetra pustile daljšo čipko, vendar se bo tudi takole prav lepo izšlo. Zdaj pa res samo še na dva taka velika šiva, potem pa se lotiva najprej. Mogoče res najtežjega dela, to se pravi skriti rob tam, kjer prideta oba traka čipke skupaj. Malce pa bo takole kar dovolj. Maša, zdaj pa, če mi dovoliš, bova takole nadaljevali, ti bom spet sama pokazala, pa boš potem ti nadaljevala. Taka čipkasta zapestnica je po moje lahko tudi potem tako lepo darilo, tudi tvojim prijateljicam. Ste že take mlade dame, ki si rade nadenete tudi na kita, ne? Poglej, sedaj pa bova tale rob, zunanji rob, malce skupaj pošili. Zdaj, ker je prejica tale tudi bombažna prejica, enako kot čipka, iz katere, skratka, poskušamo najditi prejco, ki bo zelo podobna čipki, najbolje pa je, če je res čisto enake barve. Skratka, takole in spet paziva, ker tukaj le je pa čipka najbolj občutljiva in se nama lahko zgodi, da se nama bo na nekaterih delih hotela tale naša čipka malce sparati. Vidiš, sedaj le pri meni se je točno to zgodilo, skratka, najna čipka je hotela iti malce po svoje. Zato bom pa tukaj le v tehle prvih šivih, tehle najbolj pogostih oziroma tehle najbolj občutljivih, če dovoliš, naredila jaz. Doma pa vas pa mirne duše pokličite mamo, razen če delate presenečenje za njo ali pa kakšno starejšo sestro, kakšno teto, skratka, kakšno starejšo osebo, ki vam bo tale rob pomagala zašiti tako, da bo čim manj viden, da smo v tem delu čipko speli oziroma zašili skupaj. Same bom še takole. Najin vzorec čipke res je, da je to zelo odvisno tudi od vzorca čipke, ki ga uporabljamo. Vzorec tele čipke ni tako zelo kompliciran, to pomeni, ni takšen, da bi se rob zelo hitro poznal, če ni v čistih linijah, če pa je, tam pa bo delo malce bolj zahtevno. Takole še tukaj le eno in bova tukaj le kar zaključili. Naredili skriti šivilski vozel. Potegnili tukaj le še enkrat in še
zaradi varnosti enkrat zavozlali in sedaj odrezali tole trejico. Odrezali bova tudi tele odvečne nitke, to se pravi tiste nitke, ki so se nam odparale od naše čipke, vendar moramo biti pri tem zelo, zelo previdni, to pa zato, da ne bomo s tem, ko bomo prerezali našo nitko, uničili šiva in bi se nam zapestnica pokvarila. Sedaj pa sledi, če takole pogledaš, bi lahko tole zapestnico tudi že kar nosili. Vendar tale šiv notranji sva res v začetku naredili zelo grobo, zato bova sedaj naredili pa malce bolj natančno. Odeneva šivanko spet s temle najnim pomočnikom. Maša bi verjetno videla odeti šivanko kar svojimi očmi, sama pa sem že malce bolj slepa in mi to povzroča težave. Še na tale način mi jih povzroča, pa takole bo šlo. Tale pomagač, udevač je odličen pripomoček pri šivanju. In sedaj, Maša, tako kot sem rekla, spet bom začela, ti pa boš potem nadaljevala, sedaj pa res s takšnimi drobcenimi šivi, to se pravi s šivi, ki bodo tale najin rob, zdaj, ko je zapestnica že skoraj končana, samo še skrili, oziroma, da bomo še s tele notranje strani zapestnico izdelali tako, kot mora biti, da bo potem predstavljala tak lep kos nakita, na katerega bomo ponosni, ker smo si ga izdelali sami. Takole, Maša, sedaj pa kar predlagam, da ti tukajle nadaljuješ s svojim delom. Tukajle bom samo pritrdila tole najno. Tako, in sedaj od tukajle naprej ti lepo zašiješ tale šiv še enkrat. Malce paziš, še posebej tam, kjer se vidi, da so tiste večje luknje, to se pravi tiste praznine med šivi, ki smo jih prej spustili, da so te praznine sedaj pri tem šivanju natančno pošite. Pa spet, kot sva rekli prej, paziva na to, da zapikujeva šivanko oziroma šivava rob tam, kjer je čipka malce bolj kompaktna. Za izdelavo takšne zapestnice ne potrebujete novih čipk. Včasih nam je nujno oziroma moramo zavreči kakšen kos oblačila, kjer že imamo ušito čipko, pa nam je čipke škoda zavreči, zato se to čipko splača odparati in jo potem uporabiti ravno za takšne izdelke. To se pravi za izdelavo nakita iz čipke. Pa bomo kdaj od prihodnih oddaj mogoče pokazali, se dajo izdelati tudi krasni uhani, pa ogrlica, skratka. Čipka je en tak lep košček ali pa dekoracija blaga. Hkrati je pa čipka tudi naše izročilo. Poznaš slovensko, najbolj znano slovensko čipko? Ja, idrijska čipka. Idrijska čipka. Tole ni idrijska čipka, to je navadna bombažna čipka, ampak idrijska čipka pa je res takšna, s katero se Slovenci vsi radi pohvalimo in jo tudi vsi poznamo in je poznana celo v svetovnem merilu. Skratka, to je čipka, na katero smo lahko Slovenci ponosni, to je naš rokodelski izdelek ali pa izdelek naših prednic, ki so ga že takrat izdelale do popolnosti, danes pa odkrivajo le še različno uporabo le tega izdelka, ni nujno, da je samo kot okras, kot vezenina na neki tkanini. Danes ga res uporabljamo, idrijsko čipko najdemo vse posod, od dekoracij na steni, to se pravi kot slike, neko ogromno čipko spleteno iz vrvi so nazadnje po vzorcu idrijskih čipke ena naša umetnica, pa moram priznati, da se sedajle ne spomnim njenega imena, vendar v kratkem zagotovo sta to informacijo zasledili, razstavila v enem od ameriških muzejev. Skratka, po idrijski čipki smo Slovenci kar poznani in lahko tudi rečemo, da se upravičeno z njo malce pobahamo. Da je pa čipka en tak res
pridih in romantičnosti in nežnosti. Skratka, en tak lušen pomladni poletni nakit lahko nastane. Maši gre tole šivanje, kot sem rekla že prej, odlično, od rok sedaj že gre čisto proti koncu. Takole. In tudi tale njen šiv je izdelan tako, da ne morem imeti nobenih pripomb ali pa jo še podučevati, kako naj to naredi. Tako. Tako. Tukaj le danes sva uporabili takšno bolj topo šivanko, zato ker je čipka rahla in v bistvu ne potrebuje nekih zelo koničastih šivank, kar pa pomeni, da se pri delu ne moremo tako hitro zbosti, kot se lahko s kakšno bolj ostro šivanko. In da potem to delo tudi za otroke ni preveč nevarno. Se še nisi danes zbodla, ne? Ne. Tale šivanka ima res tako topo konico. Malo sem poizkusila, pa sploh ne boli. Ne boli, ker je taka topa šivanka. Tako, sedaj sva pa pri tem spet zaključnem delu, a ne, to se pravi še ene dve, tri. Dva, tri šiva narediš in lepo narediš ta šivilski vozel, ki ga obvladaš. Kaj bova pa tukaj le naredila? Aha, tukaj le. Poglej, bom pa, če mi dovoliš, prevzela šivanko sama. To se pravi, prišli sva do konca. Takole malce bova po peljali nitko še po tejle zapesnici in še na notranji strani naredili takšen šiv, kot smo ga prej naredili zunaj. Skratka, da tele naše čipke stisneva v eno takšno celoto tudi z notranje strani in da nimamo občutka, da je tam zapesnica nedokončana. Takole in še z tele strani tukaj le en šiv. Včasih se nam potem, sem hotla reči, vidiš, to, kar sem prej tebi govorila, da ne smeva početi, se je zgodilo, pa se k sreči ni. Kar pomeni, da sem se sedaj že sama tudi navadila šivati v notranjosti zapesnice. Takole, vidiš, in še tukaj le en šiv. Boš ti naredila vozel? Lahko. Lahko, tukaj le. Takole. Tako, pa še enkrat in bo gotovo. Še en vozu za varnost, ne? Da se nama res ne bo tale šiv razparal, ker potem bi pa bilo tole najino delo za manj. Sedaj pa to odreževa s škarjami, tako previdno in zapesnica oblečena v čipko ali čipkasta zapesnica, kot smo jo poimenovali na začetku, je gotova pri koncu današnje oddaje sva. Če bi želeli ustvarjati še naslednjo sredo, nas gledajte ob 18. na VTV-ju. Nasvidenje do prihodnjič. Adio.